Danes zjutraj z nami naš športni direktor Marko Šuler. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kot vidite, Ana Jeger, ne, športni direktor, čeprav je novo leto, to ne pomeni, da je karkoli drugega že zjutraj prebujen in pripravljen na nove izzive. Ne. Kak je srečno novo leto mimo grede, veliko zdravja in uspeha. Srečnega pa zdravega. Ja, tako. Tako, začelo se je prejšnji teden in kar takoj, Marko, smo začeli brati naslove, Šuler že začel čistko in podobne stvari. Hud ta Marko Šuler, kar ne? Hud, jaz vedno pravim, igravci sami diktirajo, kako in kaj bo sezona, mi pač moramo nekatera sve narediti in zimski prestopni rok je pač tisti, ki se ponavadi kaj večjega mora zgoditi glavni del sezone. Ja, dejstvo je, da je ravno ta zimski prestopni rok, to smo se naučili skozi zgodovino našega kluba, res tisti najpomembnejši. Ne? Tu se dejansko potem naredi ta selekcija za okay, drugi del sezone, predvsem pa potem za tekmovanje v Evropi in nadaljevanje. Ne? Ja, poletje je le prepomembno. Prvič je kratko, pauza je najkrajša. Drugič pa vemo, kaj nas čaka. Maribor želi in mora tekmovati v Evropi, tako da je zima tisti čas, kjer imaš neko optimalno varianto, da stvari pripraviš in da dodaš tem novim igracom nekaj časa, ker vseeno vemo, da kar čez noč stvari ne grejo, tako da ima nekaj časa, da se pripravi in da potem lahko sezono odpeljamo in jo delamo tako, kot je potrebno. Ja, in takoj so se že začele dogajati neke spremembe. Nekateri nogometaši, za nekatere je jasno, da pač več ni njihova prihodnost v vijoličnem, je nekaj novih imen, pa nekaj več mogoče čist konkretno o vseh teh, ki gredo, o teh, ki so že prišli, o teh, ki še bodo, pa bomo v nadaljevanju. Ja, tri prihode imamo. To so tiste nujne stvari, ki smo jih želeli takoj urediti, oziroma so bila pripravljene že dolgo časa, se pravi Max Barišič, Lan Vidvar in Pius Širvjec. Tudi prekinitev za skuko je potrjena, tako da to so te štiri spremembe, ki so že urejene. Kar nekaj igralcev je še status v zraku. Ja. Imamo kader trenutno 34 igralcev, kar je absolutno preveč. Kar je treba zmanjšati pod 30, tako da za te fante se bo zdaj začelo. Neka varianta iskanja novih sredin, to je nujno, če bo želeli igrati. Res pa je, da se vseeno še želimo, kljub temu, da nas je dosti, vse z dvema igralcema še ukrepiti, tako da še nekaj sprememb pa je na vidiku. Ok, in če gremo zdaj po imenih, Max Barišič zagotovo zaenkrat prvo ime, ne samo pristopnega roka pri Mariboru, verjetno ker v Sloveniji. Ja, mislim, da en posameznik, ki že nekaj časa izstopa pri nas, s tem tudi že bil v tujini, v bistvu že trkal na vrata reprezentance, v zadnjem času ga malo ostavila ena majhna poškodba, ampak zdaj mislim, da je fit, da je pripravljen, je izredno motiviran in se mi zdi, da Maribor dobiva enega igralca v najboljših letih, predvsem pa motiviranega in karakterno nekako rojenega zmagovca, ki mu enostavno ni nič dovolj. Tudi ostala dva, Lan ja. Dimar. Lan, recimo, ja, iz Slovenske Bistrice, iz druge lige, to je bilo verjetno kar presenečenje, zagotovo ne presenečenje za vas in za strokovni štab, jasno, da ste ga spremljali, niste na blef vzeli tega fanta, pa v Slovenski Bistrici tudi zelo dobro delajo v bistvu, ne? Ja, res je. V bistvu smo tudi igrali z njimi, Lan pa v bistvu na radarju že kar skoraj leto dni. Jaz ga spremljam že dolgo, tako da smo bili že tudi v kontaktih, zelo dolgo, že poletje je bila varianta, pa potem zaradi nas je bilo res dosti, smo rekli, počakajmo še, tako da pokazal tudi on dosti razumevanja, kar je meni en pomembnih pokazatelj, koliko se fanti želi priti v Maribor. Je pa karakterno en fant, ki je zelo, zelo preprost, zelo na tleh, in se mi zdi, da ve, na kak način se pride v ekipo oziroma v Maribor. Ja, zanimivo je ravno to, ne, ko smo pač malo brali te izjave, poslušali te izjave, ne, na zadnje jih imeli tudi pri nas na Totem radiju, tako sploh pri Lano je bilo to izrazito,
tudi pri Maxu, seveda, pa tudi pri Piusu, da je, kako so si dejansko želeli in da dejansko je Maribor še vedno izjemno, izjemno želen klub za številne nogometaše, tudi v tujini. Ne? Ali pa za take, ki bi lahko šli v tujino, kot je Max. Ne? Ja, Maribor je Maribor. Se dolgo gradi, se dolgo dela in ta renome si je zaslužil Maribor in ga bo držal, jaz verjamem, še kar nekaj časa. In ti fantje se mi zdi, da so karakterno tisto, kar iščemo. Drugačni, ne bom rekel drugačni od tega, kar smo delali do zdaj, ampak bolj preverjeni in predvsem karakterno tisto, kar je zelo pomembno. No. Da imajo kvaliteto, to je jasno. Kvaliteto jaz verjamem, da imamo tudi zdaj. Je pa treba zbuditi spet tisti mentaliteto Maribora, kjer enostavno iz vsakega tedna si želiš več, nikoli ni dovolj in ti fantje se mi zdi, da vsi trije so vsaj meni na teh pogovorih to pokazali in verjamem, da so lahko res dodana vrednost naši ekipi. Ja, to je dejansko izpostavljal tudi trener Ante Šimundža vse skozi, da je ta preskok v glavah treba narediti, da seveda je kvaliteta nesporna tudi pri nogometaših, ki so tukaj, ampak vsi enostavno ne zmorejo. Ne? Pravi tudi ena taka urbana legenda tukaj v našem mestu, da če ne narediš počepa 150 kilami na ramenih, boš težko nosil dres Maribora. Ne? Ja, to je tisti faktor, ki pač malenkost nimaš vpliva, enostavno moraš neke stvari zaupati in tudi verjeti v to. Maribor ima svojo težo, ima neko posebno mesto, se čuti to. Če ne čutiš od tega zunaj, začuti sigurno, ko prija slačilnico oziroma na ulico ali na prvič na štadion, tako da. To so stvari, ki enostavno poskušaš preveriti, koliko se da, ampak. Čudežne palice, nema nihče. Ja, seveda ne, se pač. Igravci so različni, tako da to je nekaj normalnega v športu in s tem se mora soočiti in enostavno iti naprej. Zdaj smo malo zanalizirali vse, kar se je zgodilo, kaj je pomembno, kdo je prišel, kdo gre. Zdaj neke stvari so še v zraku in veliko se govori še vedno o tem odmevu tega delovnega obiska Brazilije, ki sta ga vlani opravila z Marcosom Tavaresom in da naj bi en nov nogometaš iz Brazilije prišel v Maribor. Blizu smo, ja, dejansko bi se lahko stvari že dolgo nazaj realizirali, z Fantom smo se dogovorili, ima izredno željo, je pa res, da je tu malo birokracije, imajo en poseben način sestavljanja pogodb, ki so, jaz vseeno pravim, Maribor je klub, ki ve, zakaj se gre, ki je dolgo na sceni in ima svoje renome in tu je treba biti pozoren, da so stvarile speljanje tako, kot je. Ker gre za en poseben tip pogodbe, v bistvu posoja, kar daljša z možnosti odkupa in je kar dosti stvari, ki jih je treba dobro pregledati. No. Vemo, da so te pogodbe kar kompleksne, dolge. Tako da ja, tu je še par detaljev, ki je treba urediti. Mislim, da jih zaenkrat kar dobro urejamo, ampak ne gre tako hitro, kot bi si. Verjetno želeli igralec, želeli mi, nažalost tako pač je. Ampak jaz verjamem, da vseeno na koncu se v kakšen dnevo, dve največ se bo zgodilo. Stvari zaključijo. Ampak pol nas seveda verjetno čaka to obdobje prilagajanja, ne? Ker eno je, ko pride, ne vem, lan iz druge lige in se mora prilagoditi na prvo ligo, je pa vseeno domač pubec. Ne? Eno je, ko pride Max, ki je absolutno etablirani igralec, ki mu je vse jasno, tudi kar se nogometa v Sloveniji tiče in širše. Iz tujine pa spomnimo se ne nazadnje, kak je bilo z Marcosom Tavaresom, kak dolgo smo čakali na njegov prvi gol. Ne? Ja, res je. Ponovadi se to malo, vse na začetku se opozarja, pa se govori o tem, potem kot enkrat tukaj se pa vsa v javnosti tako ponovadi ali pa med navijači zelo hitro pozabi. Ne. Ta doba adaptacije je kar, ima svoj namen, ni za pocenjevati in vemo, da fant prihaja iz ene čist druge kulture, iz enega drugega časovnega pasa, skratka, čist enih drugih okvirjev. Ampak vseeno, verjamem,
kar sem si ogledal tam, nivo, način in vse, kako trenirajo, na kakšnem nivoju je to, se mi zdi, da zna biti to malo drugače kot pa igralce, ki se na primer pripeljajo iz Afrike ali pa nekje. Ker so spet čiseni drugi pogoji, tako da... To smo tudi imeli svojo šolo, ne? Ja, nažalost, tak je, včasih vidiš nekatere stvari, pa fantje, ko pridejo v drugo okolje, reagira to popolnoma drugače in tu, nažalost, mimo tega ne moreš. Je pa preveč zanimivo, vsi ta oba, bom rekel, oba kontinenta in Brazilija z Argentino, skratka ta Južna Amerika in seveda tudi iz Afrike vidimo, da imajo ti fanti nekaj, kar ponovadi naši fanti nimajo, zato iščemo tam, ampak mora biti to res neka dodana vrednost in je treba spremljati tudi te trge. No, absolutno. Dejstvo pa je, da zdaj odhajate tudi počasi na ta osrednji del priprav, tudi tokrat v Beleg, v Turčijo. Torej, od kdaj do kdaj boste tam in kateri bodo nasprotniki, s katerimi bo Maribor igral pripravljalne tekme? Letos kar dolgo, kar bo treba zelo pametno speljati, 14 dni, se pravi 19. do 2. februarja. Se pravi, jaz verjamem, da ker vidimo, da vremenske razmere zelo nihajo, enostavno si ne želimo privoščiti nekih kiksov ali pa zmanjkanja od treningov, skratka to je lepo pomembno obdobje. Tako da začnemo doma z nafto, potem pa kar, mislim, da pet tekem v Turčiji, začnemo s Trenčinom, potem mogoče najbolj odmevna Leh in seveda Šahtjor, ki sta oba igrala v Evropi. Tako da ja, bo kar pestro, bo dolgo, ampak verjamem, da je tista glavna baza, ki je nujna narejena, da smo 10. februarja, ko se začne prvenstvo, da bomo pripravljeni. Ja, absolutno, to nihče ne dvomi, je pa res, da bo nekaj nogometašev tudi ne nazadnje manjkalo zaradi reprezentančne akcije v Ameriki, ki je malo izven serijska, bomo rekli, zanimiv projekt, seveda, jasno, slovenska reprezentanca bo igrala na evropskem prvenstvu in z veseljem lahko rečemo tudi ne brez nogometašev Maribora Grena, ne? Ja, je res termin, ki ni uraden, ampak vseeno se mi zdi, da zaupamo, enostavno zaupamo, jaz poznam in selektorja, poznam delo, tako da ni bilo niti dvoma in razmišljanja, vemo, kako se dela in tudi za igralce, mislim, da to je na velika čast, vemo, kakšne karte se delijo, kaj nas čaka poleti in ne se fantje pokažejo, otrenirajo, delajo, potem pa seveda treba preklopiti nazaj na našo zgodbo. Absolutno in za našo zgodbo verjamemo, da bo uspešna. Zdaj v tej sezoni se zdi, da je seveda Celje zdaj vsaj v, kar se nogometa v letu 2023 tiče, odskočilo. Ali je odskočilo dovolj, da lahko morda kdo razmišlja končana zgodba ali se še lahko tu karte premešajo? Jaz za njih upam, da razmišljajo tako. Jaz ne bi upal, sredno povedano. Z tremi resnimi klubi za njimi zna biti pestro. Jaz vemo, kaj je že preteklosti, kaj pomeni pomlad za Maribor. Jaz verjamem, da bomo se stavili res dodali v te fante, da bo ekipa absolutno zgledala drugače. Vse neke stvari se že nakazuje, jaz verjamem, da res da gre se v pravo smer čez noč, na žalost, danes ne gre nič niti prej. Bo pa, verjamem, da pestro, sigurno bo pestro in absolutno jaz Maribora ne upam odpisati nikoli. No, pravilno, mi ga pač ne odpisujemo sploh, kadarkoli in v katerikoli kombinaciji. Dejstvo je, da je že nič koliko krat zgodovina v športu, pa ne samo v nogometu, pokazala, da srce vedno premaga denar, tako da si obetamo tudi mi zanimivo nogometno pomlad. Marko, najlepša hvala za obisk danes pri nas. Seveda želimo, da se vsaj 3/4 stvari uresniči, da ne bomo preveč požrešni in da bo Maribor spomladi in čez poletje in v nadaljevanju tak, kot si ga želimo.
Ja, najlepša hvala za povabilo. Hrati bi se opravičil za petek. Ja, kre, se zgodi, ne? Se zgodi, ne sme se dogajati. Hvala lepa. Hvala lepa. Ker je Maribor šampion. Absolutno.